kot ste omenili, to je že tretji slovniški simpozij. Pred 3 leti smo torej začeli z simpozijem, ki je bil namenjen prvotno torej osvetliti Slomška kot pedagoga, ker povemo, da je Slomšek deloval na več področjih. Področjih smo že po prvem Slomškom simpoziju ugotovili, da bo do nadaljevanja in tako je sedaj tretji Slomški simpozij, ki je nekako posvečen Slomšku kot ustanovitelju ali začetniku Mohorjeve družbe, kajti ne obhajamo le 150-letnico smrti Antona Martina Slomška, temveč tudi 160-letnico ustanovitve Mohorjeve družbe. Tretji Slomškov simpozij, ki ga prireja Ljudska univerza Šentjur, je, da na začetku povem, tudi podprt strani Ministrstva za šolstvo in šport Republike Slovenije in kot takšen uvrščen v katalog izpopolnjevanja za vse strokovne delavce v vzgoji in izobraževanju. Namenjen je torej Mohorjevi družbi oziroma Slomšku kot začetniku slovenskega založništva, zato smo v tretji Slomškov simpoziji privabili predavatelje z področja, torej Mohorjeve družbe Celje, gospoda Jožeta Faganela. Iz Mohorjeve družbe iz Celovca bo predaval magister Hanzi Filipič, ki je urednik Mohorjeve založbe, zgodovinar in publicist. Predaval oziroma njegov referat je namenjen pomenu slovenske besede izven meja Slovenije, predvsem še na področju Koroške in pa pomen Mohorjeve družbe v Celovcu. No, kot nekako že znana gosta na Slomškovem simpoziju pa bosta dr. Matija Ogrin, ki bo predstavil Slomškovo poezijo in bo predelava ljudskih pesmi, in gospa dr. Zinka Zorko, ki bo predavala o bogatstvu pisane besede v 19. stoletju. Kot jo poznamo kot predavateljico, bo to bogatstvo iz 19. stoletja vsekakor povezala z močjo slovenske besede danes v našem prostoru. No in zadnjo predavanje pa pripada gospe magistri Lidije Golc, ki bo predavala o Slomšku v srednji šoli, pomenijo Slomška, predavanja na temo Slomška v srednji šoli. Po celotnem simpoziju vsekako sledi razprava, v katerem boste lahko postavljali vprašanja našim sogovornikom. Slomškov simpozij letos odpira Slomškovo leto, ki ga je podprla torej občina Šentjur in pa naslednje leto tudi zaključujemo Slomškovo leto za 4. Slomškovim simpozijom in takrat bo tudi predstavitev oziroma izšel bo zbornik vseh prispevkov, vseh 4 Slomškovih simpozijev. Tukaj bi se zahvalila tudi občini Šentjur za podporo, za izdajo tega zbornika, ki bo prvenc zalogaj. In jaz verjamem, da bodo stvari izpeljane tako, kot je treba in da bodo vsi zapisi teh predavanj tudi izbrani v zborniku. Jaz vas vse lepo vabim, da se udeležite simpozija, da spoznate, kakšna je moč slovenske besede v tem našem prostoru bila in je in bo v tem, torej našem in pa evropskem prostoru. Najlepša hvala.